Gdzie? Priorytet. Spoštovane, spoštovani! O davni poseljenosti Zagorske doline in okoliških obronkov pričajo mnoge arheološke najdbe. No manj znana pa je legenda, da so se na svoji slavni poti večnega iskanja zlatega runa, tod na sotočju Medije in Save, ustavili znameniti Argonauti. Očarana nad lepoto bistrih voda si je Medeja umila božanski obraz v kristalnem potoku in Jazon ga je poimenoval po njej. Od takrat nosi potok ime Medija. Tekla je voda in pretekla so tisočletja, ki so skalila potok. Zato v Zagorju ob Savi vračamo spomin na ladjo Argo tja, kjer so jo nekoč zasidrali Argonauti. Na sotočje Save in Medije je vplula ladja Medeja, da nam pomaga zbistriti vode. Ker verjamemo, da se bosta Medeja in Jazon vrnila semkaj, ko si bo v bistri Mediji spet mogoče umiti obraz. Skrb za naše mesto je naše skupno poslanstvo. Ker Zagorje sem jaz, Zagorje si ti, Zagorje smo mi vsi. Smo mi vsi, kot v naslednji pesmi s prijatelji poje Bajta 13. Hvala, Ajda. Lepo si to povedala. Živjo, lepo zdrav sem skupaj, kako ste kaj? Ste v redu? Smo? Smo? Alenka, jaz za en komad zapojem. Jaz sem reper Bajta 13 iz Zagorja, imam eno lepo skladbico, ki se imenuje Zagorje si ti. Spod DJ, smem? Sej bo, tehnika pa to, mora laufat. V glavnem rad bi čestito občini Zagorje za občino prijazno mladim. Vse čestitke, ker jaz se strinjam s tem. Mislim, da se vi tudi, ne? Vsi zbrani tukaj. Servus, Blanka. En lep refren, ko ga Tina poje. Učem posate, nočem skupite. Oh yeah. V srcu, v srcu. Sici vino teže. A se dobro sliš vse, ne? Vidno umeš. Yeah. Moj dom si ti. Aha. Moje si me. Zeleno je polje, zeleno Zagorje, kukuram se čez, čez moj polni motor je. Opažam face, face zavisti in face veselja. Vsi imajo mnenja, nimajo znanja, kaj je resnica, kucaj ti leganja. V cuni ledan, te zbuca iz panja, dolina te stara. Vsak te ponuca, noben te ne špara. Včasih si muca, včasih si pes. Zagorje si ti, Zagorje sem jaz. Alor se smajiš, zato se ne smeji. Sreča je tukaj, tako kot do zdaj. Zagorje obstaja, čekaš, viš. Odpri si grila, da slediš. Poglej si svet in čude njegove. A vrn se nazaj v domače bregove. Oh yeah. Nočem posate. Se strinjate z mano, a? Izak da se. Oh yeah. Aha. Živjo kamera, živjo mami. Moj dom si ti, moje si mesto, srca mara, fakti si. Ko bodo se nazaj, se spolna sjaj, lepe so misli, Zagorje je raj. Pred mano boš videl, muziko začut in z glavo boš migl. Ritem Zagorja, čut se na nebu, zavedno v srci že zdavni povedu. A barve sem videl, ko sonce sem jedel, na tebe se spolnil, ti pesem napisal, na odr sem stopil in smeh ti narisal. Nočem pozabite, nočem zgubite, muzika je luč v temi, da vidite. Zagorja iz lufta, enega ne vidite, rad bi po letu, pojači mi pite. Vse je v redu, občutek ki traja, ljubezen je duh in ljubezen iz kraja. Lačni in siti, what the fuck is going now, welcome to Zagorje, siti. Nočem pozabite, nočem zgubite, v srcu nasiti vino te. Vidno ume si, moj dom si ti, moje si mesto. Oglavnem, jaz poduham, ne, da ta svet se ne vrti okrog določenih posameznikov. Vrti se okrog sonca. In moje mnenje je, da ste vi sonce in svet bo vrš. A ni preprost, sam z nasmehom. Oh yeah. Bajte nice tree, baby. Happy hustle. Način življenja, ker pomeni dobro za dobro. Oh. Nočem posate, oh no. Nočem skupite, v srcu nosite.
Anuša. Vidno u meni si, moje to si ti, moje si mišta su sve. Srcem mago, fucking city. Hvala lepa, prijem še nazaj. Hvala, Bajta. Ja, jezik ti res dobro teče. Kmalu pa bodo po zaslugi nove čistilne naprave in novega kanalizacijskega sistema po naši lepi dolini strumno in čisto tekli tudi številni potoki in reka Sava. Vse to zaradi odlično izvedenega projekta odvajanje in čiščenje odpadnih voda v porečju Srednje Save, ki so ga skupaj izpeljale občine Litija, Šmartno pri Litiji, Radeče in Zagorje ob Savi. Ob tej priložnosti vas zato še enkrat lepo pozdravljam pred na novo zgrajeno čistilno napravo. Posebej nas veseli, da so danes med nami ministrica za okolje in prostor Vlade Republike Slovenije, gospa Irena Majcen, skupaj s sodelavkami in sodelavci, predstavniki vladne službe za razvoj in evropsko kohezijsko politiko. Pozdrav tudi vsem projektantom, izvajalcem in nadzornikom tega zahtevnega projekta. Seveda tudi županom sosednjih občin, med njimi županom Litije, Šmartnega in Radeč, torej občin, ki so bile skupaj z Zagorjem ob Savi vključene v projekt, pozdravljeni pa tudi drugi gostje, občani in občanke Zagorja ob Savi in seveda pozdravljen tudi župan občine Zagorja ob Savi, gostitelj današnje slovesnosti, gospod Matjaž Švagan. Zagorjani smo lahko upravičeno ponosni, da smo del tako uspešne zgodbe. Z ureditvijo komunalne infrastrukture, v mislih imam predvsem izgradnjo novih čistilnih naprav in novih kanalizacijskih sistemov, bo namreč omogočena ureditev odvajanja ter čiščenja odpadnih voda, ki se bodo iztekale v reko Savo. To prinaša številne pozitivne posledice, kot je na primer zmanjšanje pritiskov na naravno okolje, izboljšanje kakovosti površinskih in podzemnih voda, zmanjšanje emisij vode iz komunalnih virov onesnaževanja, izboljšanje zdravja in življenjskih pogojev za prebivalstvo, pa tudi izboljšanje gospodarske infrastrukture za pospešitev nadaljnega industrijskega in drugega gospodarskega razvoja občine in regije. Če torej vse skupaj povzamem, lahko na kratko rečem, da bo nova čistilna naprava poskrbela za manjšo obremenitev okolja ter posledično seveda čistejšo in lepšo prihodnost za vse prebivalce tudi širšega območja. Danes je torej res velik dan za Zagorje, dan, ki bo v zgodovini našega lepega mesta zabeležen kot prelomnica za čistejši in bolj zdrav jutri. Upravičeno ponosen in navdušen pa je v tem trenutku tudi župan občine Zagorje ob Savi, ki je bil ves čas izgradnje največji podpornik projekta. Prosim, če se mi gospod Matjaž Švagan pridruži na odru. Spoštovana ministrica za okolje in prostor Irena Majcen, spoštovani Leon Behin, direktor direktorata za infrastrukturo, spoštovani župani sosednjih občin, poslanec v državnem zboru gospod Hršak, spoštovani izvajalci, nadzorniki, gostje, pozdrav pa mojim občankam in občanom občine Zagorje ob Savi. Ravno v teh urah, ko sem prestopil v 22. leto vodenje občine Zagorje ob Savi, me je dočakal današnji dan, dan, ki so bile sanje kar več kot 20 let občine Zagorje ob Savi, da se priključi k očiščenju okolja Save in s tem osrednjega dela Slovenije. In ustrajali smo. Ustrajali smo do konca, da smo na koncu dobili svojo lokacijo na mestu, kjer smo danes po razlastitvi, seveda v sporazumnem dogovoru z lastnikom in prišli za občino Radeče, Šmartno, Litija in Zagorje k projektu črpanje kohezijskih državnih in občinskih sredstev. Seveda, ko govorim o občini Zagorje ob Savi, v vseh teh obdobjih smo si takrat zadali zelo jasen cilj. Iz občine, ki je bila na repu razvoja, tudi na področju ekologija,
ker smo morali zapirati okne, zapirati svoje prostore, tako da na prvem mestu je bil kapital, šele to narava in pa človek. In v teh 20 letih smo stvari obrnili, postavili človeka na prvo mesto, naravo in vsekakor s tem ustvarjali tudi delovna, ekološka, nesporna mesta. Danes, ko stojimo na prostoru, kjer se je ostavila ladja od Argonautov, se boste skozi povezanost današnjega dne slišali, kako na kakšen način smo prišli do te ideje. Vsi vhodi v občino Zagorje ob Savi so bili postavljeni za negativno energijo. Danes pa je Zagorje dolina priložnosti in izročila. Ostajajo mladi, želijo priti tudi ostali v našo Zagorsko dolino, ker delamo na področju infrastrukture, nemogoče v teh časih. Seveda, ko smo pristopili k izgradnji kanalizacije in kolektorskega sistema, smo bili tudi v času največje recesije. In takrat smo se rekli, v nas je strah in ker je strah, bomo še močnejši. In ena od zgodbic, ki je bila v tistem času primerljiva z našim, ki bi danes malo za sprostitev tudi vam povedal, da v mlek so padle dve žabice in ena pravi drugi, utonile bomo. In res je ena utonila. Druga je v mleku ustrajala in je toliko časa bila živa, da je nastala smetana in se rešila in iz skodelice padla na prosto in ustvarjala prijetne uspehe, kar je primerljivo tudi za Gorsko dolino. Spoštovane, spoštovani, zahvalil bi se SVRK-ju, službi vlade Republike Slovenije za regionalno politiko in evropsko kohezijo, poseben pa pozdrav in zahvala pa gospe ministrici za današnjo podporo do današnjega dne, tudi prejšnjemu ministru in vsem vladam, ki so nam stale ob strani pri tem velikem projektu. Zahvala je tudi vsem izvajalcem, nadzornikom in vsem tistim, ki ste pri tem projektu sodelovali. Bili smo v času, ko smo imeli tudi po 5-6 semaforjev v Zagorski dolini. To je le 15 kilometrov. Toda ni bilo nestrpnosti, kdorkoli je stal v vrsti, mi je videl in je samo pokazal s palcem. To mi delite, to mi deli. In želim vam prijeten dan, da s tem optimizmom, kot so ga danes predstavili projekt Bajta, mladi, kajti odbili smo listina res prijazna mladim in to je tisto, kar nam daje energijo. V Zagorju, tudi če kaj slabega, potegnemo dobro stvar iz tega, iz slabega se naučimo, dobro pa prodajemo naprej. In to je potrebno tudi v Sloveniji in vesel sem in ponosen, da imam tako občinsko pravo, da imam takšne ljudi in če imaš takšne ljudi, si lahko srečen in uspešen župan. Še enkrat čestitke in hvala vsem vam, da ste na moji, naši ladi. Hvala. Hvala gospodu županu za povedano. Centralna čistilna naprava Zagorje Kisovec je torej nova pridobitev občine Zagorje ob Savi, na katero smo ponosni vsi in zaradi katere bo kvaliteta našega bivanja še boljša. Njena vrednost znaša 3,2 milijona evrov brez DDV-ja, od tega je prispevek evropskih sredstev 2,27 milijona evrov, 0,4 milijona evrov je prispevala Republika Slovenija, preostanek pa občina Zagorje ob Savi, vse brez DDV-ja. Prav tako ima objekt centralne čistilne naprave Zagorje Kisovec pridobljena vsa dovoljenja za obratovanje, to je pravnomočno uporabno dovoljenje, uspešno zaključeno poskusno obratovanje, vključno z opravljenim šolanjem bodočega upravljavca objekta, to je javno podjetje Komunala Zagorje.
Vrednost projektiranja in izgradnje kanalizacijskega omrežja v aglomeraciji Zagorje in Loke pri Zagorju znaša 7 milijonov evrov, od tega je prispevek evropskih sredstev 4,5 milijona evrov in 1 milijon evrov Republike Slovenije, preostanek pa je pokrila občina Zagorje ob Savi. Vse vrednosti so brez DDV-ja, sicer pa vrednost projekta v celoti za vse štiri občine znaša 27 milijonov evrov. Dokončanje celotnega projekta pa je brez dvoma izjemnega pomena za vso državo, o čemer bo več spregovorila tudi ministrica za okolje in prostor, gospa Irena Majcen. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, res je danes poseben dan za tista območja, kjer se upravljajo otvoritve. Bili smo že na eni taki lokaciji, sedaj smo na drugi in se kasneje pomaknemo tudi na tretjo lokacijo. In če nekaj besed spregovorimo o pridobitvah, ki so pomembne tudi za Slovenijo, z letošnjim letom se zaključujejo investicije in pa črpanje sredstev iz operativnega programa 2007-2013. Sedaj se seveda v podaljšanem obdobju v resnici zaključuje to črpanje finančnih sredstev. V predračunski vrednosti evropskih sredstev se je od 550 milijonov počrpalo že 510 milijonov evrov, kar pomeni v naslednjem mesecu dveh še ta preostanek. In seveda ministrstvo za okolje in prostor ne bo tisto ministrstvo, za katerega bi se kakorkoli lahko reklo, da se niso počrpala vsa sredstva. In podobno kot pri tem projektu so bile sanje ali pa želje, da se nekaj ustvari dolgoletne, nič ne gre praktično čez noč, že samo projektiranje in načrtovanje zahteva svoj čas, je pa res, da je ob pridobitvi gradbenega dovoljenja posebej za izgradnjo kanalizacijskih sistemov potrebno pridobiti veliko služnosti in takrat pravzaprav na prvo mesto pridejo občani, lastniki nepremičnin, preko katerih se naredi marsikateri prekop, izkop in se položijo cevi. V nadaljevanju pa potem sama izgradnja čistilne naprave in pa pridobitev torej začasnega uporabnega dovoljenja oziroma poskusno obratovanje in potem stalno obratovanje in priznam, da čestitam županu, tudi njegovim sodelavcem, da torej danes odpiramo čistilno napravo, ki ima vsa ta dovoljenja že pridobljena. V samem naboru števila čistilnih naprav za celo Slovenijo, če vemo, da je bilo za čiščenje odpadnih voda odobrenih 23 projektov z 43 čistilnimi napravami, lahko trdim, da bo Slovenija, slovenske vode po izvedbi teh projektov mnogo čistejše. Res je, da je del sredstev pridobljenih preko Evropske unije, nekaj je prispevala država, nekaj tudi lokalne skupnosti, vsi skupaj, torej državljani in državljanke, pa bomo zavezani k plačilu teh storitev in sem prepričana, da bomo to z veseljem poplačali. Namreč samo okolje, torej skrb za čisto okolje, za čistejše ozračje, vodo, moramo prispevati nekaj tudi mi, državljani. V samem Zasavju pa mislim, da, kot je povedal že župan, boste k tej nalogi pristopili še tudi širše in želim vam veliko uspehov. Hvala gospe ministrici za povedano. Zares smo veseli, da ste nas obiskali o priložnosti, ki je tako pomembna za Zagorje, pa tudi seveda za celotno zasavsko regijo. Otvoritev objekta centralne čistilne naprave za nas namreč pomeni upanje na lepši in čistejši ter bolj zdrav jutri. No, mi pa bomo v nadaljevanju na kratko pogledali, s čim vse so se odgovorni spopadali v preteklih nekaj letih, da lahko danes takole ponosno stojimo pred objektom centralne čistilne naprave Zagorje Kisovec.
Pogodbo, odvajanje in čiščenje odpadnih voda v porečju Srednje Save, druga faza, projekt številka 2 Zagorje, so podpisali za projektiranje in izgradnjo kanalizacije Zagorje-Kisovec, sklop 2, z izvajalcem Max Godina SP Kozina, dne 16.5.2013. Projektiranje in izgradnjo centralne čistilne naprave Zagorje, sklop 1, z Rudi Strbovlje in partnerjem AGM Nemec, dne 1.10.2013, ter nadzor in koordinacijo varstva pri delu za sklop 2, dne 16.5. in sklop 1, 1.10.2013, s projektiranje Nova Gorica DO. Projekt projektiranje in izgradnja kanalizacije v aglomeracijah Zagorje in Loke pri Zagorju je zaključen s pridobljenim pravnomočnim uporabnim dovoljenjem. In še nekaj tehničnih podatkov. Zgrajenega je 13,1 km kanalizacijskega omrežja v mešanem in ločenem sistemu ter 2,3 km kanalizacijskega omrežja padavinskih voda. Zgrajena sta dva črpališča, eno na območju centralne čistilne naprave Zagorje, drugo za prečrpavanje odpadne vode iz levega brega Medije na območju Loke pri Zagorju v naselju Kisovec. Zgrajenih je 9 pretočnih bazenov, meteornih voda in razbremenilnikov visokih vod, od tega 8 v Zagorju in eden v Kisovcu. Strani javnega podjetja Komunala Zagorje so bili vsi občani na območju obeh aglomeracij obveščeni o rokih in možnosti priključevanja na sistem javne kanalizacije ter o možnih načinih opuščanja greznic. Skladno z veljavno uredbo bo do konca leta pripravljena za sprejem na seji občinskega sveta, to bo nov elaborat za oblikovanje cen komunalnih storitev, odvajanja in čiščenja odpadnih voda glede na zaključeno investicijo v letošnjem letu. Opredeljena bo cena za končnega uporabnika, vključno z morebitno določeno subvencijo cene, ki jo bo pokrival občinski proračun. V imenu izvajalcev bo o poteku gradnje tega zahtevnega projekta spregovoril generalni direktor družbe Rudi Strbovlje, gospod Andrej Gorjup, ki je tudi predsednik razvojnega sveta Zasavske regije. Centralna čistilna naprava v Zagorju opravlja svoje poslanstvo od januarja letos, kar je samo 14 mesecev po podpisu pogodbe. Samo pogodbo smo podpisali 1. oktobra 2013 po principu FIDIC, rumena knjiga, projektiranje in izgradnja centralne čistilne naprave. Do tega trenutka je izvajalec konzorcij Rudis AGM Nemec opravil pogodbeno poskusno obratovanje, ki smo ga zaključili v sredini septembra. Dokazali smo zmogljivost naprave in parametre, pridobljeno je bilo uporabno dovoljenje, tako da so ostali odprti samo še eventualni jamčevalni zahtevki v garancijski dobi. Samo pogodbo po principu na ključ smo izvedli v okviru pogodbenega proračuna in brez zahtevkov za dodatna dela. Zasavska regija je regija, kjer je eden od najbolj perečih problemov visoka stopnja brezposelnosti. In vsaka naprava, vsako postrojenje, tudi takšna, kot je centralna čistilna naprava, prinese dragocena delovna mesta. Z ugasnitvijo zasavske energetike, ki je bila vezana na rudnik in termoelektrarno, pričakujemo nov zagon z izgradnjo verige hidroelektrarn na Srednji Savi. To smo v regionalnem razvojnem programu opredelili tudi kot prvi prednostni projekt v novi finančni perspektivi do leta 2020. Seveda pod nekaterimi predpostavkami, da se podpiše koncesijska pogodba z izbranim koncesionarjem, da se izvede prenos koncesije na zato že ustanovljeno družbo Sresa, da se Sreso požene, da tako rečem, da se zagotovijo viri za izvedbo vse spremljajoče infrastrukture in da se prične s pripravo državnega prostorskega načrta oziroma umestitvijo elektrarn v prostor, kar tudi zahteva svoj čas. Ob tem trenutku bi
se zahvalil občini Zagorje in njenemu inženirju projekt Gorica za poslovno korektnost. Želim vam uspešno, dolgotrajno obratovanje s centralno čistilno napravo in bi čestital za uspešno izveden projekt partnerju v konzorciju družbi AGM Nemec in seveda svojim sodelovcem z Matjažem Kalškom na čelu. Hvala lepa. Gospod Gorjup, najlepša hvala za spodbudne besede. Danes smo že večkrat omenili, da gre za res izjemno veliko pridobitev občine Zagorje ob Savi, katere pozitivne lastnosti se bodo kmalu začele odražati v vsakdanu slehernega Zagorjana in Zagorjanke. In zakaj je pravzaprav projekt, ki se ravno kar zaključuje, tako zelo pomemben? Zmanjšali bomo pritisk na naravno okolje. Z novo infrastrukturo se bo namreč očistilo kar 95% odpadnih voda na tem območju. S pomočjo kanalizacijskega sistema bomo izboljšali kakovost površinskih in podzemnih voda. Zmanjšali pa bomo tudi emisije vode iz komunalnih virov onesnaževanja, sanirali vire onesnaževanja v naseljih, izboljšali zdravje in življenjske pogoje prebivalstva, pa tudi gospodarsko infrastrukturo za pospešitev nadaljnega industrijskega in drugega gospodarskega razvoja regije, vključno z razvojem bivalnega okolja. Skratka, mnogo dobrega si obetamo tega projekta, fajn bo, a štekaš, bi rekel naš glasbeni gost. Bajta, odr je tvoj. Kakor vidimo, danes ne sije sonce, ampak sonce se da vsem prižgat. Se vete kako, ne? Za smehom. A veš, to je ta šteker, če štekaš, a štekaš. A. Sonce prižgi, postavi razgledi, včasih na te. Rajte na smeh, štekar zatrkan in sonce pržgi. Zapuri se ven in pozar nas krbi. Včasih na vrhi, včasih na teh. Muska je lajte in lajte na smeh. Stari nož verjel, a kva se je nadil. A zanč priči ven in pur se je ulil. A dej ne prbi in če zanč je padl sonce. Vsi smo bili v zvon in polne bleso kropce. Kva les, a zgleda sem pozabil. Neki me uglav, na izi ga odplavil. En je puknu smeh, noter ja urjuho. Vse je bilo na glas. A zdravom pa še glupo, ma ti si čista dio. Probiraj, poslušaj, kva je kaj bilo. In kva so zvi režijo. Neki kulu bedri je v ljadu bajta. Ka vpraša nenči, lega kva ti manjka. Pač v pizdi dan, inak se mi ne da. Neki piju štimu, pa se še zaspan. Stari, lej, tkule ti povem. Lajf je kar preprost, sam ti so čas prelen. Štekr do drkan in sonce požgi. Zafuri se ven in pozad nas krbi. Včasih na vrhi, včasih na te. Muska je lajf in lajf je na smeh. Štekar do drkan in sonce požgi. Zapuki se ven in pozar nas krbi. Na faco na smeh, da ne bi ga pozabil. Ker lajf je prekrat, da ne bi ga porabil. Štekar do drkan in sonce požgi. Zapuki se ven in pozar nas krbi. Včasih na vrhi, včasih na teh. Muska je lajf in lajf je na smeh. Včas sem res prelen. Spolnem, se puknem na teren. In glas bom spustil kavo. Počakal na vzhod, tam mi sonce zbrihta glavo. Mnogo jači feeling, dokaj kuja, kjer se uka par nov. Oh, včasku je bilo. A slika zdaj je večja in šuhi, zdaj so nov. Težave so izzivi, izzivi so zabava. Zabava rata smeti, te pute na površje. Ko počutnje je na teh. In naj se spoj pa nadaljuje. Hvala polki, da me spolne. Kva je happy hustle, kuskov deluje. Kute kjer se zuje. Naj ti lepa misel, ne smeh nazaj obuje. Nikoli ne pozab, ljudi okrog sebe. Kakoš ti do mene, tako jaz do tebe. Če imam slabo vreme, ti požigam luč in odpiram vrata ven, ven, ven iz tebe. Štekar do drkan in sonce požgi. Zapuki se ven in pozab nas krbi. Včasih na vrhi, včasih na tleh. Muska je lajf in lajf je na smeh. Štekar do drkan in sonce požgi. Zapuki se ven in pozab nas krbi. Na faco na smeh, da ne bi ga pozabil. Ker lajf je prekrat, da ne bi ga porabil. Štekar do drkan in sonce požgi. Zapuki se ven in pozab nas krbi. Včasih na vrhi, včasih na tleh. Muska je lajf in lajf je na smeh. Hej, v glavnem imam še ena svet sam za vas. Za koja občina kul? Zato, ker furamo, lej, takole majhne korake, ki vodijo do velikih ciljev. A ni to preprost? Verjamem, da tudi vi delate dobro, ampak dajmo majhne korak za korakom, ko pride do velikega cilja. Štekaš?
Stvar je preprosta, a tu če dež pada, le sonce požgemo. Let's go! Vse, ker dotrkani sonce požgi, zapuki se ven in pozab ne skrbi. Na faco na smej, da ne bi ga pozabu, ker life je prekratka, ne bi ga porabu. Vse, ker dotrkani sonce požgi, zapuki se ven in pozab ne skrbi. Včasih na vrhi, včasih na tlej, muzika je life in life je na smej. Nice! Hvala! Napočil je čas, da novo čistilno napravo v Zagorju ob Savi tudi uradno predamo namenu. Objekt smo simbolično poimenovali Medeja in simbolizira ladjo Argo, s katero so semkaj pripluli Argonauti in spomina legendo nas spodbuja, da očistimo naše vode, da si bo tako kot nekoč Medeja spet lahko umila obraz v Mediji. Vabi ministrico za okolje in prostor, gospo Ireno Majcen in župana, gospoda Matjaža Švagana, da odpreta čistilno napravo seveda tako, kot se za krst ladje tudi spodobi. Hkrati pa bo Medeja razvila tudi svoje jadro, simbol zagorske občine. Prepričani smo, da bo dolgo, dolgo bistrila naše vode. Hvala vsem gostom, ki ste nas danes častili svojim obiskom in pokazali, da je tudi vam mar. Za Zagorje, za Zasavje, predvsem pa za boljšo kvaliteto bivanja ljudi, ki tukaj živimo. Gospod Švagan, v peto vam je uspelo razbiti steklenico, s katero ste krstili Medejo čistilno napravo. Človek bi sklepil, da je iz še tršega materiala, kot je vaša čistilna. Ja, res sem bil presenečen, da je šele v peto nam uspelo to sklenico razbiti, kar pomeni, da tudi tiste sklenice, ki pridejo v občino Zagorje, so nenavadne in sem vesel in ponosen, da je tudi v peto nam uspel poskus pri otvoritvi čistilne naprave v občini Zagorje ob Savi, ker je vsekako zgodovinski trenutek, ki se bo zapisal z zlatimi črkami v zgodovino Zagorja. In tudi ta poskus bo prišel v zgodovino. Gospa okoljska ministrica Irena Majcen je omenila, da v Sloveniji ta čas obstaja 23 takih projektov ravnanja z vodami. Samo zagorska čistilna naprava pa ima neko posebno obliko. Odkot ideja? Ja, Zagorjani vedno storimo nekaj korakov več za prihodnost, mogoče za sedanjost, za koga preveč korakov, ampak sama čistilna naprava, ki je bil industrijski objekt, stopa v Zagorsko dolino, je dobila obliko ladje Argonautov, iz katerega smo naredili zgodbo, niti iz preteklosti, potegnili v sedanjost, da lahko ustvarjamo svojo prihodnost, kot je rekel Bill Gates. In vi ste v nagovoru občanom in politiki rekli, da ste po 22 letih vodenja občine uresničili te 20-letne sanje, a ne, kako ravnati z odplakami oziroma odpadnimi vodami. Težave so bile, ne? In z zemljišči in kasneje z javnimi razpisi. Ja, res je.
mi bi morali biti že v operaciji, ko so bile občina Hrastnik in Trbovlje, žal zaradi lastništva, ki ni bil lasti občine, smo morali ukrepati na podlagi razlastitve, seveda v dogovoru z lastnikom, da smo dobili to prijetno lokacijo, seveda pa to pozitivno, da smo določene izkušnje iz preteklosti od ostalih čistilnih naprav prenesli v sedanjo obliko čistilne naprave in tudi tehnološki del, tako da smo res gradili z najboljšimi materiali tako pri izgradni kolektorje kot same čistilne naprave. Prav to so vam očitali, da se je pač čistilna naprava podražila za 150 tisoč evrov, ampak materiali jamčijo koliko let, da bo vzdržala brez vzdrževalnih del? Sam proizvajalec daje garancijo, da 20-30 let bo ta fasada, vkoliko jo bomo vzdrževali, kot je predpisano po pravilih. Seveda ta strošek je velik v danem trenutku, vendar pa verjemite mi, kdorkoli pride v Zagorijo, se začudi nad samo idejo, ki sem jaz sprejel in tudi realiziral za sklepom občinskega sveta in to za večino vseh svetnic in svetnikov, razen enega oziroma dveh glasov proti. To se pravi, ni to moj projekt, seveda moje odgovornosti, ker sem pač podpisal pogodbo za to, to je projekt občinskega sveta občine Zagorje ob Savi, ki je razumel to mojo zgodbo in ta moj pogled, kako ustvarjati res prijetno Zagorsko dolino. Danes so nekateri pričakovali, da bo okoljska ministrica prinesla sabo tudi odgovor, ali vam bo sofinancirala recimo milijon in pol vreden aneks za dodatne stroške cevi, ki so vas presenetle, da rečem, v Kisovcu. Jaz danes nisem pričakoval, da bo gospa ministrica prinesla kakšno pozitivno izjavo po dodatni odločbi. Jaz sem srečen in vesel, da je prišla ministrica in s tem nam dala jasno priznanje, da tisto, kar smo storili, smo prav storili in v kontekstu čiščenja Save in vseh vodotokov, ki pritekajo v čisto Savo. Začela sva s steklenico, končajva s kozarcem, gospod Matjaž Švagan v Litiji na skupni novinarski konferenci z vsemi župani štirih občin, ki ste zdaj dogradili in sodelovali v projektu čistilnih naprav, ste obljubili, da boste danes spili kozarec vode. Ste jo? Sem spil kozarec vode, vendar pa nisem spil kozarca vode iz čistilne naprave, čeprav praktično bi jo lahko, kot je zatrdil izvajalec, vendar bi morali temu dodati kakšno šilce žganja, tako da naj to ostane za prihodnost.